To je Radio 1 podcast. Živijo, danes pa epizoda, ki bo razveselila predvsem ženske in sicer zato, ker prideta k meni dva največja frontmana tega trenutka, Tomi Meglič in pa Bojan Cvetičanin. Dva glasova, vsak predstavlja svojo generacijo, v pogovoru pa izvemo en kup zanimivih stvari. Med drugim, največja laž, ki sta jo slišala ali pa prebrala o sebi. Doskrat sem že bil viden na obali Francije z mladenko pod roko. Kako dobro se Tomijevi otroci razumejo z Bojanom. Pol je pač nekaj, oči hoče, da delam naloge. Ja, itak, da hoče, Zak. Kaj pa misliš? In izkušnje z norimi oboževalkami. Ali pa prihajam doma, ali pa te že obtožujejo, da če bom prišel pogledati otroka svojega, ki ga imam. Seveda, ja. Ne zamudite, zelo bo zanimivo. Hvala, ker nas spremljate in hvala, ker nas še boste. Backstage z Jano Morel. Backstage z Jano Morel. Zelo sem vesela, da vaju imam spet tukaj, oziroma končno tukaj. Tomi in Bojan, vidva sta iz kategorije Obljuba dela dolg. Nazadnje, ko smo se pogovarjali, da bomo naredili pač epizodo v backstageu, sem prav počakala, da vaju lahko res pripeljem v svoj backstage. Kako se vama zdi? Nama je v čast. Zelo lepo imate zrihtan, počutim se udobno in bomo kaj lepega povedali. Bomo? Bojan ti? Sproščenega. Jaz se isto počutim zelo udobno. Lep backstage imate. Ja. Ker moram priznati, jaz sem bila v placih vajenih, v vaših bendov in zagotovo so to eni najlepših placov. Jaz bi rekla, tako zelo lepo opremljeno in noter je res skupaj enih stvari. In sem imela tudi tukaj v mislih, ko smo pripravljali zadeve, da mal je podobno, kot pri vas. No, za razliko, da vrnem kompliment, za razliko pa mi, ko hodimo po koncertih, je pa to eden izmed najlepših backstageov, ker so ponovadi zelo porazni. Tako da sem vesel, da je tako. Ko bojo videli ljudje oziroma organizatorji, ne bo to neko izhodišče, izhod izhajati za naše backstage v prihodnosti. Bobni, kitare, slike. Ja, čistoča. Čistoča in tudi Jana. Jana tudi, ja, seveda. Tukaj sta zato, z razlogom sta dva skupaj, ker sta pač vsak zase glas svoje generacije. Med vama je sicer 22 let razlike, ampak sta nekako sporočata množicam tisto, kar vaši vrstniki so, in še vedno počnejo. Torej, neko sporočilo dajete naprej. Kako sta se videla pravzaprav spoznala? Kje je bil uni trenutek, ko sta si dala roko? Živijo. Moj spomin je slabši kot od Bojča, po mojem. Jaz se spomnim, da so se parkrat spoznala, ali pa prvič fotkala, ne vem, ti boš pa bolj se mogoče spomnil, če bilo to še prej. Vem, da smo imeli tudi neke koncerte skupaj in sem jo že prej mal prijateljevala pred koncertom in tako, no. Ja, jaz se spomnim, ne? Hvala Bogu. Ja. Prvič sva se spoznala v Detroitu, se pravi tam, kjer ima Siddharta vaje, pa kjer smo jih tudi mi na začetku imeli. Pa in kup drugih bendov še, ne? Ja, pač tako, ja. Praktično slovenska glasbena scena je tam, ne? In spoznala sva se v bistvu na umestni zemlji med vašim pa našim placem. Ne spomnim se točno, zakaj si tam bil, ampak jaz se sam spomnim, da zares sem se samo prišel predstaviti, pa je to mi povedal, da ve za nas, pa da vse lepo in prav, ne. Tako da jaz sem bil že s tem zelo zadovoljen. Ja. Pa mislim, da prvi tak naslednji stik je bil pa v Šmartnem pri Litiji, na enem koncertu, tako kot je rekel, pred koncertom sva pa prvič, bi rekel, spila pivo. Točen je. To se pa spomniš, ne? To se pa spomnim. Ja. Tudi tiska sem jaz pač iz spomina ven izbrskal. Ja. Ampak je bil Tomi tvoj vzornik, verjetno. Si gledal nanj kot na Siddharta, je pač... Mislim, Tomi še vedno je moj vzornik, oziroma Siddharta pač je absolutno eden največjih glasbenih vplivov name in tudi eden od prvih spominov na moje odkrivanje glasbe oziroma sploh uživanje v glasbi. Vem, da ko sem bil star 4-5 let mogoče, sem že v prvem stanovanju, kjer sem bil rojen, imel en MP3 z 10 do 12 komadi, mogoče od tega je bilo pol Siddharte, ne. Tako da sem že takrat pel in mene, moja mami še danes, ko ji rečem, da sem s Tomijem, reče z Lemomevom, zaradi tega, ker jaz sem pel
Lemomev, biti mlad. Jaz sem bil pač 5 let star. Se dobiš z Lemomevom. In je pa, Lemomev. To mi je Lemomev pri nas doma. Hudo, to si bomo pa zapomnili. Kdaj si pa ti zaznal, kdaj so prišli, bom rekel, Joker Out na tvoj radar? V bistvu kar dosti zgodi, ko so oni začeli, ker je začel prihajati ta novi val dobrih rockerskih bendov na slovensko sceno, kjer smo mi se že malo zdolgočasili nad temi že ustaljenimi bendi, od Dundee, Bigfoot Mame, Mi2 pa Siddharta, in oni so bili tak svež veter. Še najbolj sem si zapomnil koncerta, ki ste ga imeli na strehi nacionalnega radia, kjer je bila odlična kulisa in glih prav vetra in dober zvok in vse. In sem tisti kar parkrat gledal kot, mislim, nov, svež band s tako karizmo, s takimi komadi, ne pa na takem, bom rekel, markantnem prostoru je bil užitek. Sicer sem najprej gledal na telefonu, ko je bilo uživo, ampak sem si potem gledal na večjih zaslonih še z večjim užitkom. Ja, jaz isto. Takrat sem bil prepričan, da ta zgodba se zdaj, mislim, se bo orenk razvila. Bo šla naprej. Ja. Točno to, ker enostavno nekaj začutiš pri bendu, tako kot v bistvu se tudi pri vas videlo, ko ste prišli na sceno, da ste bili drugačni, da ste izstopali in ste pripeljali res nek svež veter pride, prav začutiš to. Ja. Ker takrat, ko ste vi začeli, kdo je bil takrat recimo zelo popularen v tistem času? Hecen je bilo ta, da je bila drugačna glasbena zvrst. Se mi zdi bolj ta nek zelo pocen pop, neki, ne bi koga užalil, ampak so bili ne vem, Babylon, pa te vse tako neki osnovno računalniško ali sintesajzersko narejeno, ne bolj že vnaprej razmišljujoč, da bo to dobro za veselice in neka taka vsesplošna rajanja. Mi smo pa bolj vplive dobivali od malo starejših teh rockerskih slovenskih, predvsem pa iz teh 90-ih, ki je prihajali najbrž iz Amerike in Anglije. In se nam je zdelo, da bi lahko ta stil muzike v slovenskem jeziku zapolnil neko vrzel, ki je takrat nek prostor, ki je manjkal nam vsem, ki smo to muziko radi poslušali. In smo imeli tudi možnost na kakšne koncerte hoditi, takrat, ko smo bili še domala najstniki. In sem imel občutek, da tudi ljudje so pogrešali to muziko, da ne čakamo enega benda iz Amerike 10 let, da prije sem, ampak da imamo tudi slovensko rockersko sceno malo bolj razvito, ki je bolj moderna od, ne vem, tisti trenutek Shank Rock ali pa vseh teh, ki so bili ki so jemali vplive iz drugih desetletij rockerske glasbe. Kako pa je pri obema zrasla odločitev, da bi postala glasbenika? Kako se to zgodi? Ja, pri meni osebno, jaz sem imel tako rad glasbo, da sem si sam delal inštrumente, ker nismo imeli, jaz nisem imel denarja, pa tudi starši niso pričakovali, da bi v neke inštrumente, ker ne izhajam iz glasbene družine, da bi neke inštrumente kupovali, pa sem si jih malo sam delal z nekimi trakci, špagami in tako bolj kot citre sem si delal. Naučil se nek riff, po mojem Imagine od Lennona in tist drmal na neko Casio klaviaturo doma. Ure in ure, dneve in sem prav začuden, da niso starši rekli, zdaj pa dosti, mislim, se še kakšni drugi toni kot te 4 ali kako. In sem hodil dolg časa s kolesom v eno trgovino gledati izložbo kitaro, bom rekel kar 1 leto. Tam, kjer se je mimo vozil moj oče iz službe in enkrat je vprašal, kaj pa delam tam, in sem rekel, gledam kitaro, ki je pač predraga. Rekel, če boš med počitnicami delal, pa če boš kaj zaslužil, če boš zaslužil pol, ti dam jaz pol. In pa sem to res naredil in sem vse žure, ki so jih imeli moji vrstniki, sem jaz bil doma in vadil tisto kitaro, ki sem jo dobil 30. decembra leta 93. Točno vem, moja prva kitara, in ki je bila podobna tisti Slashevi, in jaz sem bil fan Guns N' Roses in meni se ni dal ven hoditi, jaz sem samo vadil, v bistvu samouk in toliko padel na to glasbo, ko sem začel tudi svoje delati, da ni bilo, ko sem hodil na faks, se mi je zdel, da bo glasba kar velik del mojega življenja.
Še dobro. Ja. Bojan, kaj pa ti? Jaz se spomnim tudi svoje prve kitare. Jaz sem bil precej otrok, ki je probal veliko stvari, se pravi, treniral sem ogromno enih športov. Bil sem tak, bi rekel, precej raztresen, kar se teh interesov tiče. Nič se mi ni prav predolg držal. Najdalj sem treniral judo, pa potem kasneje nogomet, ampak vmes sem sprobal pa 1000 stvari. In potem, ko sem izrazil željo za to, da bi mogoče imel kakšno kitaro, sem dobil res za božič tudi jaz pač tisto najcenejšo, ko obstaja. Vem, da je bila iz Lidla v paketu z takim tako velikim zvočnikom, neko električno kitaro. In če sem imel pa to srečo, da sem imel soseda Martina, ki je bil tudi naš basist, Ja. Jurkoviča, ki se je pa učil klasično kitaro in imel prijatelja Lukata, Luko, s katerim ste skupaj igrala klasično kitaro. In pri njih v kleti smo mi začeli igrati Smoke on the Water. Jaz res nisem znal niti Smoke on the Water odigrati, tako da smo rekli, da bom jaz pel. In tako se je potem tudi moje petje nekako začelo. Jaz sem bil bolj tuš in avtopevec pred tem. Res nisem nikoli bi rekel, ful zgodi kazal nekega blaznega zanimanja ali pa talenta za muziko. Pa tudi nisi iz glasbene družine, to ti, ne? Moj pradedek je bil operni pevec, Okay. ki je pel v Ljubljani, Zagrebu, Sarajevu v operah. Tako da neki je, tudi moj dedek je pel in oče tudi dobro poje, sicer bolj te mehiške, ampak zdaj že dolgo ne poje. Pa valjda svojo verzijo teksta, da ne bo kdo mislil, da se to ne. Ja, da je problem. To je. Okay. Lemomev. V glavnem veliko smo, lemomevi so pač, sam v španščini, ne? Los momevos. In zares sem zelo veliko pojčkal, nisem pa nikoli resno, nisem bil v glasbeni šoli, nisem počel nič takega. Tako da v osnovni šoli, ko smo pa naredili band, se je pa vse skupaj začelo nekako razvijati, to me je potegnilo bolj kot karkoli do takrat, ne. In v 9. razredu smo imeli 50. obletnico osnovne šole, ki sem jo jaz vodil oziroma povezoval, in z bandom Apokalipsa smo še odigrali na soncu. In to je bil prvi trenutek, ko je moja mama rekla, pismo, skleda, da se bo pa res z glasbo ukvarjal, ker do takrat noben tudi doma ni sploh vedel zares, kaj počnemo, niti koliko je to resno. In takrat sem bil prvič na odru in je moja mama rekla takrat, ojoj. Ampak kdaj je prišel očitek, kdaj se boš pa spravil v resno službo in pustil to glasbo ob strani, oziroma ni ta glasba rajš ostane hobi? Doma? Ja, od kogarkoli. Predvsem tukaj ciljam seveda na, bom rekel, ja, mogoče na družino, no? Ne, pri meni ravno nasprotno. Ker so oba z bratom se tega lotila nekako in čist na začetku smo imeli celo v hiši, kjer so bila doma v kleti pač prostor za vaje in so vsaj vedeli, kje sva, ne? Zato ker brat moj je bil v tistem času še kar velik barabin in sploh za njega jim je bilo fajn, da je bil doma, ne? Pa da je s to energijo nekako drugje skanaliziral, ne toliko za kakšne neumnosti. In smo imeli probleme s sosedi, ker se je slišali ven in so bili najni starši, tisti mediatorji, ki so šli do sosedov in rekli, da puste ima, ne, se mogoče ne bo trajalo, ampak še vseeno imajo vsaj neko veselje, ne? Tako da so oni mirili sosede, sami so pa ta hrup zelo dobro tolerirali, no. Se pravi, si ti tudi Boštjana navdušil za glasbo? Mal da ne skoraj prisilil, zato da bi igral bobne, ker smo imeli enega malo neresenega fanta, čist tistih prvih nekaj tednov, in so se ravno začele poletne počitnice in bil strah pred tem, da bo on delal neumnosti, ki jih je prej že toliko velik, da sem si mislil, ker vem, da on ima posluh in dober poje, najbrž ima tudi ritem potem takem, ne, in da on to energijo da ven, ne se usede za bobne in potem se nauči to, ne, in je kar zagrabil nekako, no. Jaz bi rekel, da je kar eden najboljših, ne, kar dobro je zagrabil, ja. Potem je dobil v bistvu veselje do tega, ampak me nikoli nekaj dosti poslušal pred tem, to je pa kar vzel resno in sem bil kar malo začuden, no, da se je lotil bobnanja
zdaj nam pa ni žal, ne meni. Ne, tudi nam ne. Smo kar zadovoljni, tako, ko ste se odločili. En fun fact, jaz mislim, da se ne motim, no. Pot v X in Bojan ista letnica rojstva. 1999. Tako. Ja, ne? In to je bil spot, ki je bil posnet v 4 urah. Ja, zelo hiter. Pač bend na začetku ni nekih finančnih presežkov, a ne. Ideja je bila od Igorja Zopeta, da se naredi kot neke vrste v živo, povab prijatelje, da so zraven kot neke vrste publika. In s pomočjo nacionalke smo posneli to zelo hiter, ja. In nam se je to zdelo res, da smo presegali vse, ker nisi niti imel možnosti takrat metali svoje kamere doma, kaj šele telefon, ki bi snemal, in to je bilo narejeno za nas profesionalno in tako. Zelo veseli, da smo bili lahko deležni. Potem je seveda ta spot in komad nas kar na hiter povzdignil, ne, zaradi tega, ker novi bendi niso imeli toliko možnosti, se mi zdi, dobiti spota, ne. Takrat se pa to zelo, je bilo zelo pomembno, ker se jih je gledal. Ljudje smo doma... Videospotnice pa to. Videospotnice in različne glasbene oddaje so se te videospoti vrteli in lestvice so bile in tako. In takrat je to v slovenski sceni zelo pomagalo. Tako da je fajn, da je bilo tako. No, si upam, da je še zdaj. Mogoče malo lažje pride do tega, je pa lahko veliko enih slabih stvari. Čeprav jaz imam občutek, da ne glede na to, da se jih ne vidi, razen seveda na medmrežju videospotov, da se delajo dobre stvari. A se strinjaš, Bojan? Mislim, je lažje zdaj, ker imate več, bom rekla, orodij, s katerimi konc koncev s telefonom bi recimo lahko posnel, ne? Ampak hkrati mogoče težje na nek način, tako kot je Tom izpostavil. Ja, absolutno se produkcija nikoli ni bila na višjem nivoju, kot je pač danes, ne, to je jasno. In ena stvar je ta, da tekmuješ zdaj s celim svetom. Ne? Dejansko tekmujemo s produkcijami, ki imajo milijonske budžete. Mislim, to so številke, ki si jih v resnici sploh ne moramo predstavljati. Ne? In tudi ljudje, ko gledajo in poslušajo glasbo, ne ločijo zdaj tega, da smo mi posneli recimo en album za 50,000 evrov ali pa mogoče vse skupaj za 100,000 evrov, da je pa en izvajalec, ki ga oni izjemno cenijo iz tujine, resnično lahko zapravil milijone dolarjev ali pa funtov ponavadi, zato da je dobil izdelek, ki je na vrhunskem nivoju. Tako da isto je, kar se videoprodukcije tiče, pač videli smo že neskončno videospotov, vse možne fore, vse možne trike, tako da danes, kljub temu, da imamo seveda vso orodje, ne, na voljo, si pa še, bi rekel, veliko prej dolgočasen, neizviren, tako da včasih je celo boljš ne posneti nič, verjetno, kot kar posneti nekaj samo zato, da obstaja. Ja, mogoče celo res, ja. Ne. Če tako pomisliš, imaš prav, ne. Tujina, kakšne so bile vaše izkušnje in kakšne so vaše? Mi smo kar parkrat probali, imeli neke turneje teh manjših, seveda, ne. Joker Out so šli kar nekaj stopnic više od tega, ne, imajo uspeh, pa njih je viden. Mi smo se mogli boriti s tem najbrž, ker ni bilo teh socialnih omrežij, oziroma medmrežje sploh ni bilo razvito, ne. Torej, na vsak pogovor ali pa na intervjuje smo mi mogli dejansko leteti, ne vem, 2-krat, 3-krat na mesec v Nemčijo in to upraviti, ne. Nismo mogli narediti ne prek, ne vem, Zoomov ali Skypa ali karkoli, tudi če smo imeli kdaj kakšen večji koncert v Sloveniji, pa da so prišli potem novinarji iz Nemčije, ki so jih seveda na povabilo založbe naše tam povabili, je bilo to za nas lažje. Drugače smo pa kar mogli tja hoditi in tisto je bilo toliko sporadično in toliko premalo pogosto, da bi mogel tam živeti, da bi lahko kaj več naredila. Ne? Preden se ti orang prvoša, pa preden te čisto v predalčka, pa preden se ljudje navadijo, da imaš ti tam, ne vem, 200 do 300 ljudi na koncertu, ne? Preden se komorkoli kaj splača, so stroški že toliko narastali, ne? Da potem moraš malo zabremzati, nažalost, takrat, ne? Srečo smo imeli hkrati, da se je pač naša kariera oziroma uspeh tukaj v Sloveniji skozi postopoma malo dvigoval in da lahko živimo od tega, ne? Nismo pa šli toliko daleč kot Jokerji, ne? In mi je užitek to gledati, tako da se tudi jaz pripravljam, da bom šel kdaj v tujino gledati Joker Out.
na koncert. Mal bom, kako se reče, grupi za ene 3 špile šel tam, za njimi se vozil. Kako vzameti? Ne, se jih bom pustil, da oni so po svoje, jaz pač tako, a veš, ne še. Pa črni mož za šankom. Ja, tako. Ja. Vi pa bum, ne? Ja, mislim, tako kot je Tomi rekel, res popolnoma drugi časi, popolnoma druga orodja za kanaliziranje vsebin in uspeha. Mi smo imeli izjemno srečo, da se nam je vse zares zgodilo, bi rekel, v pravem času. Ko smo bili band z dovolj koncertnimi izkušnjami, z dovolj izkušnjami tudi, kar se glasbenega posla tiče, da smo lahko to prenesli tudi v tujino, ne, in da smo lahko to zadnje leto in pol preživeli z resnično velikim uspehom, pač na katerega smo ponosni. In seveda smo marsikaj naredili narobe, ampak čisto iskreno za nazaj mogoče ne bi šel popravljati nič, kaj je bilo super, tako kaj je. Eurovizija je pač neponovljiv in naenkraten katapult, ki smo ga zelo dobro izkoristili. Zelo hitro smo se zavedali, da se moramo ljudem predstaviti kot izvajalci, ki obstajajo na resničnem odru, z resnično glasbo in nismo tam samo za tiste 3 minute na evrovizijskem odru in zares nimamo druge identitete kot samo to, ne. In seveda s pomočjo ekipe, s pomočjo Marka, našega Marka Pirca, pač, ki ustvarja vse naše video vsebine, smo res lahko zgodbo pač predstavili ljudem na tak zelo oprijemljiv način in to se nam je pokazalo kot dobra strategija, ker smo že med Eurosongom ugotovili, da ja, ne kotiramo najvišji na stavnicah, pa verjetno ne bomo odlih zmagali, ampak se je pa ustvarjala ena taka zelo pozitivna energija, neverjeten odziv od ljudi, ne, strani ljudi. Tako da naša izkušnja koncertiranja po tujini je bila pa zdaj taka zelo hitra, zelo vihrava, zelo raznolika. Sprobali smo v kratkem času različne načine turanja, ne. Smo leteli, smo se vozili s kombijem, smo se vozili s turbasi, takimi, ki smo res samo gledali pač filme pa dokumentarce, da se bendi vozijo z njimi, ne. Pa sem se dostikrat moral malo ščipati med tem, ko smo se vozili, ne vem, iz Litve na Poljsko, pa sem se zbudil še 2 uri, preden smo prispeli. Sem sedel v tistem loungeu tega avtobusa, v katerem je bil, ne vem, 1 let nazaj, pač so bili, ne vem, Kings of Leon ali pa pač nekdo od največjih izvajalcev, ne. Sem si moral reči, pismo, res smo sami prišli, sami si plačujemo ta avtobus, sami bomo zaslužili za ta avtobus, sami smo si prislužili to publiko in gremo kar špilati zdaj za 3000 ljudi na Poljsko, mislim, kaj se dogaja, ne, tako noro, pač res noro. Ful prvošmo v bistvu vsem. Pa da pojejo po slovensko, po celi Evropi, ne, komade v Jokera, to je pa fenomen čisti. To je pa tak bizar. No, pa, ko smo že pri temu, ne, Gušti mi je zanč rekel, ko sva bila v podcastu, glede Siddharte, dvomim, da ima kateri slovenski izvajalec tako zvesto občinstvo. Potem pa jaz dodajam k temu, Joker out, ne, primer recimo na Ptuju pridejo fenice iz Finske, ne, in pojejo slovenske pesmi. Niste imeli celo Stožice, ste objavili, z kolikih držav so prišli takrat? Iz več 10 držav. Ker si tudi ti pozdravljal, trajalo nekaj časa, ne? Moram reči, da naša fan baza je nekaj, kar absolutno nisem imel prej pač možnost izkusiti, niti zares nisem vedel, da to lahko obstaja. Na nekih tok zanimivih nivojih se je ustvarila ljubezen do tega, kar mi počnemo strani ljudi. En tak največji, najmočnejši pokazatelj, pa nekaj, kar se mi zdi, da nam osebno najbolj greje srce, je skupina Joker Out Subs, ki je res skupina pač naših poslušalcev iz celega sveta, ki so naredili kanal, na katerem vse vsebine, ki so v slovenščini, se pravi, tudi ta intervju, ki ga imamo danes, bo prepričan sem, da v roku 1 ali pa 2 tednov
na novo objavljen z angleškimi podnapisi španskimi. Potrjujem, ker so se nam že javili. Skupina ljudi iz celega sveta, ki vse slovenske vsebine prevaja v desetine različnih jezikov in imamo ure in ure in ure materijala, ki jih oni prevedejo in sledijo in delijo to z ljudmi in dobivamo toliko enih mladih ljudi, ki nam govorijo, da se učijo slovensko, hodijo v Slovenijo na izmenjave zaradi tega. Zadnji smo bili v Idriji, so nam povedali pač, da imajo študente iz Španije, ki so prišli zaradi tega pač... Premikajo se mase zaradi tega, ne? Je tako, da je noro, no, res. Kaj bi bilo šele, če bi zdaj, ko ima tako močno bazo po svetu, predvsem po Evropi, da bi šli zdaj na Eurovizijo in bi imeli ogromno glasov ljudi, ki jih prej, ker iz Slovenije ne moreš glasovati, ne, za svoje, zdaj bi pa, ne. Ja. Z istim komadom bi najbrž bili veliko bolj uspešni, kar se tiče, govorim, uvrstitve. Ampak mi je zelo všeč, kak odnos v bistvu imate s svojimi fani. Konec koncev, to mi vi pri Siddharti zmeri rečete, mi smo rock'n'roll familija. Ne? S tem ti, ko nekoga označiš za družinskega člana, mu v bistvu daš največji respekt pa poklon, kam mu ga lahko daš, ne? Seveda, ampak to so si tudi oni, skupaj smo si prislužili, da lahko sodelujemo v tem poslu, ki je pravzaprav eden izmed najlepših, ne, zato, ker ta rock'n'roll familija, ki prihaja na koncerte, je tisti trenutek, ne glede na to, kaj se jim v življenju dogaja, najbolj vesela in najbolj fajn se imajo in tako mi lahko izmenjavamo energije in besede in vse življenja z njimi in ko začutiš, da to njim toliko pomeni, da se večkrat pojavijo in da postanejo del te rock'n'roll familije, je to izjemen občutek, ker se mi zdi, da so ta čustva so pristna, iskrena in pozitivna predvsem. Ne? Preveč se enih negativnih čustev deli, gleda soseda, če se ima slabša. Ne? Tukaj pa ne, tukaj imamo pa mi rajš, da se imajo oni dobro in da se imamo mi posledično. In seveda neskončen krog, spirala, ki potem to naredi te ure, ki jih preživimo skupaj, ne? Ali pa tudi seveda več, toliko zelo najpomembnejše v tem življenju, ne? Ker je ostajamo dalj časa mladi, ne? Zaradi tega in bolj zdravi. Ne? Užitek je tak poseben. Eno vprašanje glede Eurosonga, ker ste ga nekako oba omenila, pa imate mogoče eno tako skupno točko in to je Baby Lasagna. Baby Lasagna je pač izpostavil tudi vas, kako ste se pogovarjali in tako naprej. Zelo je pa izpostavil tudi Tomija, nazadnje, ko sva se pogovarjala z Lasagno. In tudi, ko je nazadnje pri Robertu Roškarju pa pri Ani Ramšak bil gost, je rekel, da vedno te je označil kot pač idola, da te je spremljal, da ima velik respekt do tebe in da ste tudi planirali, da boste nekaj skupaj posneli. Ja, že pred časom on je bil, mislim, da del benda Mantra, ne? Ja. In je tudi ta njihov glavni ustvarjalec, ki mislim, da tudi Marko, je bil tudi v Detroitu, pa tako pa nekaj sta sodelovala veliko z Žaretom in takrat smo se malo več družili in seveda prihaja do nekih idej o sodelovanju, ampak so oni, ne vem kako so pol se, ne vem, so delali pol naprej ali so nekaj zakomplicirali, kar pri bendih se dostikrat zgodi. Nič se ni z tega zgodilo, no, ampak smo pa vedeli en za drugega in so imeli zelo zanimivo muziko tudi, no. Ne tipično, oni so Hrvatje, ne vem, so v Zagrebu, oni iz Zumaga. No, ne tipično, ne, ampak je kar nekaj časa od tega, zdaj on pa šel v svojo pot, ne vem pa za Mantro, da to še dela, vem pa, da so kar nekaj spotov delali, ki jih je delal tudi ta pevc, mislim, da tudi kar sam. Ja, oni so eno tako manjše družinsko podjetje, tako, ja. Brat dela oziroma punca, zaročenka od Baby Lasagna je kar dosta upletena, tako da. Vi niste nič delali z njim, ne? Oziroma niste imeli nobenih planov, vi ste se bolj na Karjo, z njimi ste se povezali, ne? Mislim, jaz sem Marka spoznal samo na pač temu pri partiju in mislim, zelo simpatičen fant, ampak pač res tak kratek čas, ki ga preživiš z nekom precej površinsko. Sva se slišala parkrat prek tako sporočil, en drugmu poslala, da upam, da se dobro držiš, da uživaš, a si pač vse v redu, kako gre, ne? Ampak delo tega pač nismo šli. Medtem, ko pač z Jerčem, Jerč ga kličemo, ki mu je Jere ime Kari, ne. Z Jerčem smo pa itak konstantno na vezi in smo
res dobri prijatelji. No. Tudi letos, ko smo igrali lansko leto, ko smo igrali na Finskem, si je skenslil, oziroma je bilo to letos, lansko leto, ne vem, na tej turneji si je skenslil 4 dni planov in se je usedel z nami v kombi in šel z nami pač na finsko turo, ko smo ga prosili, če bi z nami zapel pač ča v Helsinkih, ne, pa je rekel, ja, bi, ne, pa kva pa še imate kaj od Finske, pa smo rekli, ja, imamo še 2krat Helsinke, pa Turku, pa Tampere, ne. A ja, pa sej, kako pa potujete po Finski, pa imamo nek kombi, smo si najeli. A je še en plac? Je. Pa da jaz bi šel zraven. Spontano. Valjda, pet, ne, tako da ja, z Jerčem se kar veliko vidimo. Ampak letos smo pa igrali še na festivalu, spet v mestu Turku, na Ruisroku. In je on nastopil 2-3 ure pred nami, poj pa prišel tudi na naš koncert, on pa Joost Klein, ki bi moral letos zastopati Nizozemsko tudi v finalu, pa so ga potem diskvalificirali. Ja. Ampak je bil res, prvo kot prvo je bil zadnji termin na festivalu, smo imeli ob polnoči, kar je bilo itak bizarno, ker je zunaj dan, tako da si čist v nekem, kaj se tukaj dogaja, mentalnem prostoru. No, ampak v glavnem, organizatorka nam je rekla, da glede na to, da je zadnji dan, nedelja, polnoči, da ne ve, kaj pričakovati, da prvo leto smo na festivalu in da ne bomo žalostni, tudi če ne bo prav veliko ljudi, ker pač ljudi gre že domov. V glavnem, prišli smo na oder, nabito polno, 1 uro, toliko so glasno pa dobro pel, da res ne bi vedel, da nisi v Sloveniji, pač neverjetno. In Karja na eni strani, Joost na drugi strani, še itak kolegi iz Finske na vseh straneh plesali. Mi smo res prav lep del in pol smo šli še na nek karaoke avtobus in na nek afterparty in mi smo pol direkt iz afterparty na letališče in domov, ne. Tako da je bilo res noro. Rock'n'roll. Ja. Rock'n'roll, ne. Ko smo že oboževalke. Ker se tebe tiče, sploh nam nič rekla, ker sem bila priča temu, ker so te mogli dobesedno odpeljati varnostniki, da si prišel na oder, ker enostavno so te okupirali. Imam pa tudi recimo kar nekaj prijateljic, ki bi verjetno dale kakšno okončino od sebe, da bi lahko bile s tabo, Tomi. Tudi jaz. Ja. Tako da. A veš, kako je to, no? To mora biti en zelo poseben feeling, ka ženske res dobesedno se ti mečajo pred noge. Zase bom rekel, da mi nimamo toliko agresivnih, a ne, so dost takih, ne vem, kultiviranih, ne, drugačen pristop. Ne. Zdi naše agresivne, ne, kultivirane. Oni imajo več energije od teh, ki so zdaj mlajša publika, pa je, oni imajo res kar težko delo, kar se tega tiče, a ne. Ker tudi se mi zdi, da na prvi pogled zgledajo, da jih bojo odpeljali domov. Mi smo mogoče malo bolj taki, kaj pa svem strogi, malo ta lajbajhovski trenutek, ne, da že če se saj malo pogovarjamo, smo oboji veseli. Nismo pa deležni tega, da bi nam trgali obleke dol z nas ali pa tako. A se ni nikoli zgodilo kaj tacga, res norga? Mislim, dogajajo se te, bi rekel, preko nore stvari, a ne, tisto, ko pride že do obesnih kakšnih, ampak to so zelo posamezne, ko dobivaš kakšne te pisma ali pa prahajo na dom, ali pa te že obtožujejo, da če bom prišel pogledati otroka svojega, ki ga imam. Vse je dejansko. Seveda, ja, in potem je prišlo že toliko delež, da je bilo treba to sporočiti policiji, da se to ne razvije kaj preveč. Oni imajo pa te, ki so prav srčni, a ne, ki so del skoraj bi rekel, ne vem kako bi rekel, njihovih teles in so kar tok bliz njim, no, kot sem jaz to videl, to je res. In pripotuje tudi z Teksasa, no? Absolutno, sposod in decibeli so tam neizmerni, no. Čigava je bila ta ideja z merjenjem decibelov na koncertih? Točno. Pojma nimam, po mojem smo bili na placu band in Mark in glede na to, da smo imeli v komadu Sunny Side of London, ki je v resnici itak oda fanom, ne, ta Scream as Loud as You Can, smo rekli, da mogoče bi bila pa fora, če bi na turneji merili, koliko glasno se publike derejo, ne. Izkazalo se je, da zelo glasno. To glasno v resnici, da je škodljivo za ušesa, tako da sem pol moral na koncertih, preden sem jim rekel, da bo Scream as Loud as You Can, da ne si zamašijo ušesa,
ker to je neverjetno. Jaz sem parkrat naredil napako, da sem si eno slušalko dal ven in to je, ko so vsi te glasovi usmerjeni proti tebi. Težko je razložiti, ampak trese se ti uho. In telo najbrž. In telo, ki je tok glasno. Ko bi letalo ogromno vzletalo. Malo zvrči noter, verjetno, kad te kar malo, ne? Ja. Čez. Ja, tako da, ja. Jaz bi rekel, da mi imamo zelo, tako kot je Tomi rekel, no, oni imajo itak celo prezenco, precej misteriozno, nedostopno, temnejšo. Medtem, ko pač pri nas je prvo kot prvo itak starost faktor, drugo kot drugo celotna zgodba in prezenca in vse skupaj pa precej bolj dostopna, bi rekel. Ne? In imamo ta nek odnos s fani, ki je precej včasih tudi na taki prijateljski bazi in velikrat se pogovarjamo, velikrat poslušamo zgodbe njihove in tako naprej in tako nazaj, nam nosijo darila, noro lepo, delajo izdelke. Zapestnice, srajce, majice, res slike, noro. Tako da absolutno pol to tudi da nek občutek euforije, ko pa zares vse vidimo v živo, ne, da se včasih malo težje zadržati. Ampak bi rekel, da ni bilo nikoli zaenkrat, da bi šlo čez mejo nespoštljivega, kar se tiče odnosa. Ja. Jaz se spomnim, ko ste vi začeli, ko smo generacija, ne? Mislim, vi ste bili, res ste bili hudi, ne? In ženska smo. Smo bili tako, wow, ne, to pa je, ampak konca, jaz sem recimo čutila do tebe, sploh do tebe, Tomi, neko straho spoštovanje. Mogoče s tvojo karizmo, s tvojim nastopom, ki si ga dal na odru, smo se pol tudi recimo fani malo poistovetili, ne? Ja, se zavedam tega, čeprav sem jaz tak zelo introvertiran človek, drugače umirjen, razmišljujoč, veliko sem brat tudi sama, ne? In potem, kadar sem deležen malo več pozornosti, pa tega vam si najbrž naredim nek tak namišljen ščit, zato da se jaz bolj udobno počutam, a ne, nisem tak nikoli nisem bil center zabave, recimo, a ne, nisem imel niti potrebe, niti mi ni bilo, niti nisem najbrž znal, a ne, ni tak karakter umerjen, bolj umirjen. Medtem ko na odru in na splošno, pri ustvarjanju si pa lahko prvošam več in si čistam te stvari, ki jih mogoče, ne, vedi, malo vase pritiskam, da sem bolj vase zaprta, ne. No, odr je drug način življenja in potem lahko ustvariš nek karakter, ki je pravzaprav lahko kar daleč od tega, kar v resnici si, medtem ko ga lahko tudi sprot spreminjaš, ne, in zliješ resnične zgodbe in dušo v muziko. Tako da najbrž sem počel to zaradi sebe, to ni bila poza, ki bi bila preračunana ali pa vnaprej premišljena, nikoli se mi niti ni dalo ukvarjati s tem, ampak bolj to, da sem se poskrbel neko mentalno varnost v tej euforiji. Ja. Koliko je težko biti frontman? Jaz nisem hotel biti, ampak nismo nobenega najdli. Jaz sem hotel biti res samo kitarist, pa smo imeli neke audicije, s punce so hodile neki fanti, ampak predolg časa sem jim jaz kazal, kako naj bi to izgledalo, toliko časa, dokler ni band rekel, se brez veze kažeš, pa ti to bota, ne. Tako sem počas, tak fade-in je bil v to, da sem frontman, ni bil moj namen. Pa sem se pa navadil, nimam pa potrebe biti front, mislim, mi je všeč, da imam band, no, tako da sem enakopravni, enakovreden član. Seveda gre, glavna izpoved gre prek mene, zaradi tega, ker spojem in govorim sporočilo in besedila. Mi pa načeloma imam večinoma kar rajš studijsko delo, kot pa to, da bi me na oder vlekel, ne, ker imam pa band, pa uživam v tem, ko vidim, da je tista energija zelo strahovita, taka v pozitivnem in tisti je v redu. Ni pa to nekaj, kar bi jaz zahteval, da jaz sem frontman, zdaj pa bom jaz tukaj ta glaven. Sem rajš, bi se malo maknil. Ja. Pri tebi je bilo pa podobno, ali? Ti si tudi nisi želel biti pevec v bistvu, ne? Ja, mislim, ni bil, tudi v srednji šoli še ni bil moj plan biti pevec, zares. Čeprav
mi je pa rekla ena učiteljica, ki mi je imela podaljšano bivanje v 2. ali 3. razredu, da sem pa že takrat ji rekel, da bom pa superstar. No, Tako da mogoče... poslušajte, kaj vam rečejo, ne? Ampak ne, vem, da v srednji šoli absolutno sem bil razdvojen med tem, bi šel mogoče na AGRFT ali bi šel študirati pač, da bom profesor ali neki. Tako da nisem takrat še tega kot 1000% jemal, ne. Ko pa vem, meni se zdi, da je najtežji del tega, da si frontman povezan s tem, da si pevec, kar pomeni, da si moraš čuvati grlo, ki je pa res en tak zafrknen inštrument, ker je pač del telesa na psihofizični osnovi. In pogosto si lahko fizično odlično, psihično se pa, ne vem, se ti kaj dogaja v glavi in se zelo pokaže na glasu. Lahko zgubiš glas, lahko si obremenjen, pa zaradi tega zgubiš glas. Tako da ta občutek tega, da ne vem, greš na turnejo, pa ne smeš pet, ne smeš ostati buden dolgo noč, res se moraš paziti, je včasih malo obremenjujoč. En mesec, 20 koncertov in imaš občutek, da če jaz pokleknem, smo konc. To je pač, je taka egoistična stvar, seveda, ne? Ampak težko greš pol iz svoje glave, kar se tega občutka tiče in res si pod pritiskom, da ne boš se jutri... razmišljaš slabše. Da se ne boš jutri zbudil z... Jaz ne morem danes. Koliko je pa rock'n'roll navaren? Tlele govorimo o alkoholu, govorimo o tem ponočevanju, vsemu, kar prije zraven. Koliko lahko te potegne? Mogoče tudi zato, da si narediš ta nek zid, da ti je lažje vse skupaj shendlati. Je zelo družaben rock'n'roll, ampak je postal kar profesionalen do te mere, da smo dovolj odgovorni, da se poskušamo tem nevarnostim čim bolj izogniti. Ne se včasih te seveda odnese in pride do nekega nekontroliranega žura ali pa kaj jaz vem, par dni brez spanja, ne? Ampak to so tisti dnevi, ko veš, da mogoče nimaš nekih odgovornosti naprej. Ne? Se zgodi tudi kdaj, da malo po domač povedan zajebeš, ne? In takrat imaš ogromno dela s sabo, da se spravaš v neko stanje, da izpade, kot da je vse v redu. Ne vem, se mi zdi, da v modernih časih rock'n'roll ni toliko navaren, kot je bil prej, ker smo se učili na naših vzornikih iz preteklosti, ki nažalost niso imeli dovolj časa, da bi izkusili celoten rock'n'roll, ki so že prej pomarala, ne. Da smo nekako tudi pri sebi dovolj pametni, da vidimo, kje imamo meje, čeprav jih vsakič znova preizkušamo, ne. Ampak po tolkem času v tem rock'n'rollu se mi zdi, da že poznaš dovolj sebe in pač predvsem svojo fiziko, da se poskušaš izogniti tem nevarnostim. Ja. Kaj pa vi ste še sveži? Jaz bi rekel, da ta nevaren rock'n'roll, ki ga poznamo, je itak bil ta cel 27 Club, ne, se pravi glasbeniki, oziroma ustvarjalci, ki so umrli pri 27 in se pridružili temu neslavnemu klubu. V rock'n'rollu oziroma v tej sceni so to bili večinoma res mladi ljudje, ki so prihajali iz ali razdrtih okolij, razbitih družin, takšnih in drugačnih pač socialno problematičnih okolij, ki so v precej kratkem času prišli do ene take neobvladljive količine denarja in slave in padali v življenje, ki zares ni krojeno za človeško bitje, ne. Vsi te glasbeniki so bili izkoriščeni od menedžerjev, od založb in tako naprej in so dejansko pač bili en kolešček v mašini, ki je moral konstantno 24/7 delati. In pač taki ljudje so seveda precej bolj labilni, da padejo v ta življenjski slog, ki se ga vsi tako zelo bojijo, ne. Jaz bi rekel, da je naša realnost tako zelo drugačna od tega rock'n'rolla, ki ga pač vsem gledamo v filmih,
Namreč nimamo nedostopa do bajnih količin denarja, na srečo nam tudi nobeni menedžerji oziroma mehanizmi ne bdijo nad glavami in nasilijo v to, da smo 24 ur na dan aktivni in po koncu. Tudi toliko blazno slavni nismo, ne. Tako da naša realnost je bolj kakšen pirček pa špricarček, ne. In bi rekel, da vedno bolj spoznavam, da v vseh drugih branžah in poklicih je toliko več alkohola in drog in Dajte to še enkrat povedati, prosim, ja. Ja, nezdravih navad, da včasih si prav rečem, kjeri smo mi pusi. To res, mislim, super je, da je tako, no. Ja. Super je, da je tako. Katera je največja laž, ki ste jo slišala eno drugmu? Eno drugmu? Ne, vsak zase govorim, ampak ne. Aha, kao Ja. o sebi. Ja, tako, da so neki pisali, ker pač ni problem v današnjem času, a ne, pa je bilo res, ni bilo resno. Tako. Ja, to kar veliko, pa se ne moram spomniti direkt. Mislim, to, kar sem prej omenil, tista ena ženska, ki mi je rekla, da bom prišel pogledat sina svojega in pač tudi pravzaprav, da bom prišel domov, no, ker sem tam itak že bil, večino časa sem živel tam, kar pravzaprav nisem. Ne, sem to ni šlo v javnost, to sem samo jaz dobil. Okay. Ja. Drugače pa, kaj... Ta je kar največja, mislim, da, ja. Ta To je kar, no. Mislim, Dobro, da ni kaj še napisati. pomisliš, če je mogoče pa ima prav, a ne, sam... Bojan, ti? A je to ena od tistih nepovezanih? Ja, tisto. Ne vem, jaz iskreno danes, ko socialna omrežja toliko na polno laufajo, vsake 3 dni preberem kakšno tako bizarno zadevo, da doskrat sem že bil viden na, ne vem, na obali Francije z mladenko pod roko in jaz pa v posli ležim za 38 vročine v Ljubljani. Pa si res želim, da bi bil tam na tej obali Francije. Ampak ne vem, mislim, veliko enih neumnosti. Vsak dan. Ali to moti drugače? Ja. Ali vzamete kot vsaka reklama je dobra reklama? Mene jaz moram reči, da me kar moti. Sem človek, ki ga take stvari veliko bolj zadenejo, kakor bi me zares smele, sploh za pač poklic, ki ga upravljam, a ne. Mi vsi govorijo, da bi moral imeti veliko bolj trdo kožo, kar se tega tiče, ampak kar nekako ne moram iti čez to. Pa se mi zdi, da me bolj prizadene zaradi tega, ker vem, da vsem tem novicam sledijo tudi ljudje, ki pač jih imam rad in družina in tako in v resnici je to bolj boleč del, ne. Se jaz že sam zase vem, da to ni res, ampak zdaj vsakič znova, recimo Karija, to je bila ena taka, ne, to je bilo vse posodne, da sva midva pač, da sva par, ne. In ne vem, težko je pač, ko gledaš ljudi okoli sebe, ki zares ne vem, ali jih moram zdaj prepričevati, ne govorim zdaj sploh o tej situaciji, ampak nasploh o nekih lažeh, ki se pojavljajo, ne, zdaj se veš, kako je, ne, vse načeloma ljudje, ki te imajo radi, ti verjamejo, ne, ampak če pa zdaj vsak dan nekaj novega negativnega se pa začne nabirati, pa že začneš verjeti, že sam vase ima odvomiti pismo. Se tako, kot se rekel, pismo je res. Ja. Se ne ima, je res. Pa sem jaz res na obali Francije. 100-krat ponovljena laž včasih postane resnica, kako je že nek pregovor. Tako da, ja, nimam tega najrajš, no. Tako da sem se tudi v zadnjem letu predvsej umaknil od socialnih omrežij. Ja, ker eni ljudje pač res ne morejo ločiti realnosti od zabave, od show programa, od vsega, ne. Jaz dobivam pisma, vsak mesec dobim pismo z Finske, da zakaj ignoriram Karijo in da sem res slab fant in da je pač, da zgubljam njihovo ljubezen in pozornost, ker ni prav, da mu to počnem, no. Wow, ok. Meanwhile sva na klicu in mu povem in je on tako, joj. Nazadnje, ko sta bila na radiju, Tomi, mislim, da si ti povedal, da sta z Zakom, se pravi s tvojim sinom, sta ratela frenda, ne? Ja. Bojan pa Zak. A Zak, daj kaj pojamra čez fotra? Za šolo mi je parkrat pojamral, da ma itak težina, da je neki naloge, pa to je zdaj pač Zak je star 14 let zdaj, ne? Tako da itak je šola
največji agresor v njegovem življenju trenutno. Zapor, on zjutraj, ko ga odložim, to, evo, spet gremo v zapor. Ja. Tako da pol je pač neki, oči hoče, da delam naloge. Ja, itak, da hoče, Zak. Kaj pa misliš? Kako gledata nate, Zak in Nora oba? Mislim, ker zdaj pač dojemata vse. Ja. Kdo si ti, kaj si ustvaril? Zelo imata rada to, nista nič zaničevalno. V bistvu, kar se pohvalita včasih malo preveč, mogoče hočeta izkoristiti to njuno vlogo, da sta moja dva otroka, ampak sta tudi zelo radovedna hkrati, zanima jih vse. Tudi zanima jih, če se z Bojčem dobiva, kdaj, v čem ste se, kaj si kaj povedal, kako bo notret, ima kjero punco ima zdaj ti to me predvsem hči sprašuje, ker že zanima mal. Imaš številko tudi od Nore? Ne, sta me pa na Instagramu oba dodala in sem jo... In tudi to je bila novica dneva, da veš, kdo je pa danes me je dodal. Pa mene tudi, kdo. Bojan Džok, rad veš, da zdaj smo, mi... Mata rada to, kar počne, nista tako, ampak kot najstnika postajata upornika, in jih jaz moram poslušati, da najdem tisto, ta prava vrata, skozi katera jih lahko še vzgajam, kakorkoli, ali pa usmerjam, ker sta v obdobju, ko imata vse prav, vse vesta in v bistvu svet okoli njih je tisto, kar ni po njuno, je napačen, jih pa veseli, da so moji prijatelji toliko znani, kot je recimo Bojča, ali pa ne vem, Skočer, pa veš, Tras, pa tako, pa če vidijo celo, ne vem, slike, ko nas je več skupaj, pa kaj pa delate takrat, kako se imate to fajn, tako kar skozi igrate, ali kako učim se, kam pa greste. Zanimivo jih je poslušati, ker se jim oči malo odprejo in za razliko od šole začneta absorbirati vse te dogodivščine, ki jih nam prinese življenje, tisto, kar pa se v šoli dogaja, pa zaenkrat zapor. Ti si v bistvu fajn fotor, zato ker pač imaš tukaj fajn frenda, sorry, jaz se bom polulu, če ne grem zdaj gledati, tako sam da veste, ne bom motil pogovora, ampak... Si se že. Siddhartin stilist je bil ziher vedno tako... Kaj pa če bi bili črni in vsi tako, hudo. Sem niste bili zmer črni. Niste bili tudi tako beli, pa ful ste imeli tudi make-upa, recimo na stadionu takrat, ne? Črna, bela, siva, rdeča, zdaj že zdaj imamo vojaško, širimo barve. Čigava ideja so bile te poslikave po obrazih takrat? Ne vem, mogoče celo moja. Ja. Pa od enega prijatelja. Prijatelj vem, da je to delo, poslikave na Primožu, pa make-up pa ti nohte pa čisti z dolg časa. Nohti so se s stadionom začeli? Ne, prej. Prej je že bilo, ne? Ja. V bistvu že čupe ste imeli zmeri tako malo pobarvane, malo tako, te scene. Fanta moja, pa je morata ita, ne? Po mulca, ne? Ko skače v Mostec, ti imaš to dopravke naprej, ampak nekaj se moramo z njimi zmeniti, ne? To ne bosta bila zdaj dva zadnjič pri meni. Okay. Dobro, to je z veseljem. Ker ti moraš enkrat prijeti še z bratom, še z Boketom, da vidim, če je bil res tak barabin, kot si rekel. Barabin, ne, falotek. Dvakrat brez Bokem. Ja, dvakrat. Te bomo pa tudi najdli družbo, je prav. Odlično. Tudi sam. Skratka, hvala, ker ste prišla. Skarijo, prid pa lepo različno te stvari pa je. To mi dobro, da te imam. Mogoče pride... Še moj producent. Tako, za 100 to naredim, a veš. Sem ziher, da bo hotel prideti. Ja? Mogoče pride smučati, tako da... No, dej, mi pošljavo, je prav. Bom. Skratka, lepo se imejta, uživajta in delita še naprej dober rock'n'roll. Hvala, Jana. Najlepša hvala, Jana. To je Radio 1 podcast.